Festival Jena Mena je festival, ki se razlikuje od drugih v tem času, saj je povezan predvsem z rokodelstvom, starimi obrtmi, kulturo in pristno domačo kulinariko. Razglas! Nazdaje se vam davle! Kada se tudi letos Šrenjevca zgodil Jena Mena fest, že 11. porjedi. Dobrodošli tu, med nami! Besedo Jena Mena so naši predniki uporabljali za obeseditev presežka običajnih stvari. In se je ne da prevesti v knjižno slovenščino. Najlažje pa je razumeti v besedni zvezi, če navedem nekaj primerov. Je na mena, kak je vrovče. Je na mena, kak je fajn. Je na mena, kak so kilni dobri. In v tem smislu in s tem namenom organizatorji leto za letom, leto že 11. organiziramo Je na mena fest. To je drugačen festival predvsem zato, ker je v ospredju kultura in tradicija, med domačini dobro sprejeti na vse zadnje največja prireditev v občini, na katero smo ponosni. Ponosno poudarja tudi župan. Je namena za razliko od številnih prekmurskih veselic pa dogajanj, v stilu udri, ne vem, nekaj muziko napravimo, beremo skiper 500, 800 ali pojazir ljudi, je v prvi vrsti kulturni dogodek. Tu se loči. Kulturni dogodek, ki temelji na številnih vsebinah povezanih z kulturo človeka. Pa če je to etnologija, recimo to, kar smo ustvarili v preteklosti in prikazovanje tega, če je to kulinarika, ki temelji na našem izročilu, če je to folklora, če so to gledališke predstave, če so to nastopi, bom pravil, eminentnih vokalnih skupin, to izkazuje v prvi vrsti, ko je to kulturni dogodek. Po svestu, zatem, je to tudi na nek način družaben dogodek. Družaben, kjer se ljudje zberejo, ob tem, ko doživijo nekaj, ne vem, kje, ob odru, kasneje tudi posedejo, se malo družijo, se malo izmenjajo, ne vem, kaj se ne na sveti. Potem tudi je dogodek, ki vključuje vse generacije, od pravo cecatja, dice, pod ozadega starša, vsak še ima nekaj. To pomeni, ko združuje ljudi vse starosti, vse slojev in po obisku, ki se iz leta v leto stopnjuje, brez dvoma lahko povemo, ko je to osrednji dogodek v občini na letnem nivoju. Nindri več ne zberijemo toliko ljudi, nindri več ne ponedejemo toliko vsebin, kakor na je nameno. Festival ima že precej stalnic, novine, ki so vodnik festivalskega dogajanja in v okolju zelo dobro sprejete, prav tako spletni naslov Je namena. Pravzaprav pa so že začeli. V ponedeljek bomo že začeli z Je namena počitnicami, ki jih organiziramo že tretje leto. Tokrat v sodelovanju z osnovno šolo Franceta Prešerna Črenšovci v okviru projekta Popestrimo šolo. Naj povem, da so te počitnice za vse otroke brezplačne, da ponujajo bogate vsebine, potekajo v dopoldanskem času, tako na prireditvenem prostoru, kot tudi v prostorih šole. Vsako leto odlično obiskane, za otroke poskrbimo na način, da tudi niso lačni, žejni, tako da jih brezplačno pogostimo. Vsako leto nekako najdemo neko možnost, da zagotovimo ustrezne pedagoške delavce, ki so usposobljeni za to, da pripravijo ustrezne vsebine, ki so usposobljeni za to, da vodijo neke dejavnosti in so pri tem seveda kreativni. V četrtek pa se začne festivalsko dogajanje za vse. Že pred odprtjem se bodo zbrali slikari in rezbari, ki bodo ustvarjali med sejmom na prireditvenem prostoru. Predvsem prekmurske motive prihajajo pa večinoma iz Koroške, so stalni gostje in se počutijo kot del festivala. V popoldanskem času bo rokometno druženje prvič s tekmovanjem v streljanju 7-metrovk. Festival bodo uradno odprli v četrtek ob 18. Tam bo povorka folklornikov, ljudskih godcev, pevcev, mažoretke, sledil bo etnološki glasbeni večer, folklorni festival Sosedsko rajanje in Veselica zgadi. Tudi nogomet je doma na festivalu, tisti bolj sproščen zaradi druženja. V petek bo še gibalni dan, končali pa ga bodo z moškim vokalnim kvintetom Eternum.
Srce festivala bo v soboto, od turnirja ribičije, šaha, muzejskega kota, starodobnikov, kulinaričnega kotička z ribiči, olimpijade, družabnih iger in tako naprej. Pa sejem rokodelstva in stare obrti, vlečenje vrvi, balinanje, jedi, ki so jih kuhali nekoč. Zvečer bo nastopil alpski kvintet z Otom Pestnerjem, ves čas pa teče tudi akcija Podari zvezek, zbiranje šolskih potrebščin za otroke. Te pa le prijete med nas. Ja bom tudi gvišno polnok, zato tudi vi ne smete našega festivala vpisliti, po ko bi falili. V Črenšovcih pa so pripravili tudi praznovanje obletnice Združitve prekmurskih Slovencev z matičnim narodom. Na dogodek je ponosen tudi župan, saj kot pravi, le redko, ki je tolikšen odziv na ta praznik, ki je tudi organizacijsko in vsebinsko na visoki ravni. Izkazuje se tisto, kar je Mateja posebej poudarila, domoljubje, torej pripadnost nekomi, in to nam uspeva. Zato se ne čudimo, ko sta tu že na tem preditvi ali pa na taki preditvi bila bivši predsednik, dr. Danilo Turk, takrat je bil predsednik vlade, sedanji predsednik države, ki je tudi prišel takrat na preditev, ko pa je postal gospod Pahor, predsednik republike, je pa kontinuirano prišel in bo prišel vse, to tudi ima zapisano v nekem aktu, v nekem odloku in bo položil simbolično venec pred spomenik Jožefa Klekla, tu pred Kleklovim domom. Ne zaston, kajti znamo, kdo je bil Klekel v, bom pravo, zgodovini prekmurskega dela slovenskega naroda, kakšen bliv, kakšne aktivnosti in tak naprej je vodo, tudi v času, da se je določilo tisto, kar je danes še vedno aktualno na sveti po Sloveniji, meja.